утро, за петък, ура е 7 сутра и я зачелям мой дан. Ма зачели зайтърком. Окей, я съм зайцела зрихтана, то е ен фитчек, чакай да вам покажем. Оглавно имам економска факултета худи, затоа да пач бом сигурно наредили спите. Оглавно, да сме комод за учение. За еше задня ствар, ки при мене не грее брез да ја наредим, преден се учим. Ušele sem svojo sobo pustila v takem stanju, ker sem imela ful stvari in se mi je vse čas mudilo in se sem nalagala vse. Tako da bomo zdaj to lepo pospravili. Evo še en hiter after. Ok, plan za danes. Zdaj je ura 8, se bom učila. Oziroma ne, najprej moram narediti eno predstavitev, pa pripraviti samo PowerPoint, ker imam ob enih predstavitev danes. Tako da zdaj najprej na predstavitev, dokler mi bo to vzelo časa. Enih grem na faks. Za predstavitev. Glede izpito pa jutri imam en kolokvi, ki bi ga mogla imeti že decembra, ampak meni bilo in ga imam jutri. 17. imam pol izpito tega istega predmeta, pol imam 19. izpit iz računovodstva in pol imam zadnji izpit 26. organizacije in management. 4. izpit sem že odpisala novembra, tako da to imam rešeno. In plan je vse narediti v prvem roku, tako da. Dajmo se učiti. Mislim, da je tisti del semestra, ko se mi ne da več delati lepih predstavitev v Canvi in sem čisto navadno naredila v PowerPointu, ker pač ne. Zdaj bo slon tle vlogat, ki ni bili, ampak sem na faksu. Smo prišli snemati neki za informativne dneve od povezani. In ja. Čez pol ure moram iti na buk, ker imam predstavitev. Predstavitev. Šla v redu. Zdaj grem nekaj nest in potem se grem doma učiti. Dobar dan. Jaz začenjam svoj vlog malo pozneje. Petek popovdan je. Prišla sem iz Ljubljane na obalo, zato da se bom učila. Tle imam iPad pripravljen. Sicer ponavadi mi je lažje se učiti iz sprintanih slajdov. Si jih sprintam slajde na eno stran, v bistvu se jih lahko pokažem. In pač slajdi, ki jih dajo profesori. Ampak jih dam 6 na eno stran. V glavnem sprintam si jih tako, po 6, torej 1, 2, 3, 4, 5, 6, jih je na eni strani. In tako se mi je najlažje učiti, ne vem. In ponavadi si jih tudi sprintam tako. In ne, nimam pižame, sem oblečena. Aha, še nekaj. Zjutraj ponavadi, ko vstanem, nikoli se ne učim v pižami. Vedno zjutraj vstanem, se preoblečem v pajkice in eno jopo ali pa majco komod. Ampak nikoli se ne učim v pižami, ker pižama je za spat in potem ne morem razmišljati in po moje telo podzavestno misli, da bo šlo spat ali nekaj in se pač vedno preoblečem zjutraj in naredim svojo posteljo. Vam bom pokazala, jutri bom začela soboto, malo bolj zgodaj, ampak zdaj se vam javljam popovdan, v kakšni stiski sem malo. Ok, sem končno nazaj za mizo in sem učila, zdaj imam statistiko, ker imam jutri kolokvi ob 9. Ampak moja tehnika učenja, če želite kakšen tip, ne vem, če ga imam. Jaz pač grem čez predavanja, si naredim zapiske, prebiram zapiske, si probam še nakraj še napisati. Tako res one ključne pomembne stvari. Je open book izpit, ampak če si jaz to prinesem tam, kaj mi bo pomagalo? Tako da, vam lahko pokažem, kaj sem si naredila zaenkrat. Za tale predmet. Tako imam. To je eno predavanje. Tukaj, ta drugo je, v glavnem pač, za tri sem si naredila. Pak se mi zdi, res to pisanje na roko je ono, ki naredi the trick for me. In da dovolj časa prej začneš, ker če bi, naprimer, vsa ta tri predavanja, ki vseeno niso kratka, če bi vsa, in pač so neke stvari, ki, da bi vam zdaj povedala, če niste to nikoli študirali, bi bilo pač vam kitajsčina. In po mojem, za take stvari je dobro, da začneš dovolj časa prej, da pač tvoji možgani lahko procesirajo. Sploh pa je bilo ful dobro, ker sem hodila na predavanje, tako da pač sem čula to tam na predavanje iz prve roke in zdaj sem svoje že zapiske prepisovala v krajše zapiske. In tako da mislim, da bo uspešno. Ja, vem jutri. Ne vem zakaj, ampak zvečer mi je tako težje se učiti. Jaz prav ne morem, pač nisem oni človek, ki lahko gre. Spati ob dveh, ne, dveh, hajde, dveh, še ni tako pozno, ampak pač ne vem, ob 4, ker sem do 4 uči, pač what, kako, kaj delaš ob 4, ni šans, raje se zbudim ob 5, iskreno, in se učim zjutraj. Tako da ja, zdaj imam malo pauze. Imam sneg.
Nič, za danes smo zaključili to, kar bom imela s sabo na kolokviju. To so neke formule, ki je dal on. To so moji zapiski. Oh, jaz sem tako ponosna, sploh vam ne znam povedati. Ok, hvala. Še čajček in gremo pogledati eno epizodo serije in pol lahko noč. Danes sem si zadala cilj, da bom prebrala, mislim, predelala 4 poglavja. Naredila sem prej 3, še eno imam. Ampak sem rekla, ker sem tako hitro v ne 3 predelala, da bi lahko še 5. Tako da, če 4. ne bo predolgo, bom še 5. Ker ura je 10. In je zadnje čase probavam hoditi bolj zgodaj spat. Ampak sem hotla reči, da tudi delim proces učenja in da si vzameš pauzo. Mi sem jedla večerjo. In zdaj gledam vloge na YouTube. Trenutno gledam od Alex Earl. Mogoče jo je kdo videl na TikToku. Ne vem. Da, zdaj v bistvu sama sebe motiviram, da grem predelat 4. Vloga nisem pogledala do konca. Ok, ga bom zaprla. Bom od naroče nazaj vzela iPad, ki je moj poštrček za pod iPad. Aha, evo ga. Vzela moja ovčko. Ok, zdaj bom skupaj z vami odprla, ker če ne vem, da bi pogledala vlog in še enega, dokler ne bi rekla, prepozno je, ne morem danes, bom jutri. Ampak zdaj, ker ti z mano tle, ti kamera, joj, se vidi, da je pozno in se mi meša. V glavnem, tle imam odprto 4. poglavje. Manko je mi moja očala za modro svetlobo, kar me ful moti, ker pol me dosti krat boli glava ali pa ima migrene. Ampak ok, koliko ima? Joj, 20 strani. Še to sem hotla povedati, da se ne učim vedno na posteli, ampak ko ima stvari za ponavljati in danes se mi ful ni dalo biti za mizo, ker sem že par dni za mizo. Se rekla, da je samo za ponavljati, tako da bom šla v posteljo sedeti in ponavljati. In sedim tle. In ko bo pa kaj zračunati, pa zapisati, najbrž tudi zjutraj, bom šla pa pol za mizo. Predelala in 4. in 5. In zdaj izgledam kar raf. Tako da grem bo tu še spat. In se vidimo jutri. Moja postelja me že čaka. Zajtrk imam črni čaj, ne bom pokazala palačinke z bananami in zdaj pojem in se grem učiti. Vam dam zdaj en OOTD preoblečena, pa majca od včeraj. Svoje pajkice, pač jaz ne vem, če bom kdaj slekla te svoje pajkice. Jaz jih imam tako rada, mislim, da so second skin. 3 pare imam, nosim jih vsak dan in božične nogavičke. Zdaj bom pa za mezo usedla in čaj in gremo naprej. Izpit sem odpisala, kolokvij, sorry. Mixed feelings, ampak ok, sem se potrudila po najboljših močeh. V glavnem, nekaj sem predelala, malo sem tudi, to je vse del učenja, to je vse proces, malo sem tudi gledala, na spletu. Malo sem pogledala TikTok. Zdaj sem v bistvu lačna za kosilo. Ampak glede na to, da se ta poglavja kratka, ker se učim en drug predmet, mogoče lahko predelam še 2 predavanja. Zdaj, ker sem rekla, jih moram. Ok, sem doma. Zdaj si moram najprej malček odpočila. Se likaš na urco. In pa se grem učiti. Ura je pa 1:30, tako da. Ok, malo sem poskrolala po TikToku, malo sem predelala poglavja in zdaj sem ful lačna, koliko je ura? 2:15, sem ful lačna, zdaj grem jesti kosilo, pokažem, kaj imam za jesti. Dobar tek! Ribaški. Tu imam zeleni čaj z mlekom, ker jaz se zelene in črne in vse prave čaje pijem z mlekom, ker sem tako navajena. In zdaj bom imela malo pauze in bom se grem naprej učiti. 9:15 sem pisala, ful sem srečna, ok. To je bilo dobro.
po krajšem lepu sem nazaj za mizo. In lejte, pač priporočam vsem nep, zato ker jaz, naprimer, ta dan sem se zbudila vsak dan ob 6.30, kar je ni moja navada, ponovadi se ob 8. In zdaj sem si ga prav zaslužila, zato ker nisem se mogla več koncentrirano učiti. Tako da, ja, to vam vsem priporočam, pač ne se forsirati, ne neke dolge ure med pač za zvezke, ker itak na koncu ni več koristno. Raje v njih 5-6 minut skoncentrirano, pa 5 minut pauze. Razumeš? Tako da ja, zdaj imam več motivacije, ker mi je šel v redu kolokvije. In lahko grem se učiti naprej. Zdaj bom začela s drugim predmetom, ki ga imam 19. računovodstvo. Tako da, dejmo. Pač ta tema zunaj mi daje neko paniko, kot da imam še 3 minute, preden grem spat in moram se še ful naučiti. A v bistvu je ura komaj 5. In jaz sem tle, živciram se, da... Jo, imam še ful za narediti. Danes je že pozno. En update. Ura je 6. Joj, še sem delala od 1:30. Joj, tudi to je del učenja. Pod stresom sem zdaj, ker nisem nič delala in sem zapušavala. Ok, zdaj, ki govorim z vami, bom odprla zapiske. YouTube je šel v stran. Zdaj bom, ok, bom predelala eno poglavje in bom videla pol po tistemu, če rabim še eno pauzo. Samo ne bo ta dolga spet 5 ur. Ampak ja. Ok, hvala za motivacijo. Moja mami, ki ti prinese narezano sadje in čajček, ok, lepo. Hvala. Prost. Oh. Veste kaj? Dajmo mi narediti en manjši razteg. Mene že kar konkretno boli hrbet od tega sedenja. Sem imela pred kratkim neko težavo s križem, tako da dajmo se malo raztegniti, malo telovadbe. Ure 10:30, zaključujem svoj study dan, če mu lahko sploh tako rečemo. In se vidimo. Jedla večerjo, sem uspela ponoviti tiste 2 poglavja. Zdaj bi mogla še malo narediti, se mi ful ne da, ful se ne moram skoncentrirati. Pa mogoče lahko. V bistvu moram reči, da to vloganje me kar motivira. Samo odprla sem kamero in se počutim, da v bistvu lahko naredim še eno poglavje. Bom pogledala, kjer je najkrajše, naredila to najkrajše, ker je že pozno, je ura 11. Ponavadi hodim spati ob tej uri. Tako da... To bom naredila. Pogledala, kjer je najkrajše in predelala tistega in pol grem spat. In se vidimo jutri zjutraj, je nedelja, utorek. Mam izpit. Ajajajajaj. Tako da... Ok, zdaj, ker sem rekla, bom res naredila. Se vidimo jutri zjutraj, ker potem bom šla potušen spat. Kaj pač lahko, kaj vi razumete, kako lepi sončni vzhodi so. Jaz nisem nikoli vedela, da je tako lepo zjutraj. Že kakšno urco se učim, zdaj sem zelih pripravila en seminar, ki si ga bom sprintala, ker sem že povedala, da je open book, taj spet, ki ga imam v torek, in sem se odločila, da si bom vzela svoje seminarje sabo. Better safe than sorry. Zdaj, ki sem bila tako pridna, sem nagradila zajtrkom in to je ful dobro, ta sistem nagrad. Ker jaz obožujem zajtrk in jaz pač, ko se zbudim, bi rada jedla zajtrk. Ampak danes sem si rekla, Alja, najprej boš naredila eno poglavje, oziroma sem naredila kar 2. In pol greš lahko pojeti zajtrk. In to je zdaj moja nagrada. In pol grem se srečno nazaj učiti, čeprav ob 11:30 grem na šmarko. Se treba da jaz za na šmarko. Dobro jutro. Ura 11. Danes sem rabila kavo. Sem si naredila kavo, ne pijem kave vsak dan, ampak samo, ko jo res rabim. Malček sem utrujena. Zunaj je spet grdo vreme, oblačno. Se bom malo pošpricali, da se osvežiti. To je moj najljubši sprej. Ful dihči, ful je dober, ful mi je všeč. Porabljam ga že od poletja. Je od Afrodite. Zdaj sem dobila kremo. Tako zavlačujem od učenja. Mogoče bom šla malo na Pinterest pogledati, kako se ljudje učijo, da se motiviram. In pol bom začela. Včeraj sem šla spati ob 1.
Danes sem se zbudila ob 20 čez 9 in ura je zdaj, si se rekla, 11 je, 11 je. Tako da, In nič, se vidimo, ko vas malo updatam, ko se odločim, kater predmet sem si zbrala danes zjutraj za se učiti. Ura je 4 in se odpravljam nazaj za mizo. Prej sem rekla, da se ne bom preoblekla, ampak sem se mogla zato, ker sem dala prat perilo. I'm such a wifey, moram priznati. Tako da ja, zdaj gremo. Nek posnetek je dala profesorca za računovodstvo. Tako da si bom to danes pogledala in si zapisala vse in se pravila čim več računovodstva naučiti. Ok, nisem vas v bistvu več nič updatala. Sem šla delati računovodstvo, neko predavanje smo imeli posneto, tako da sem ga pogledala in si vse zapisala. Pol sem šla v kuhnjo, ker je Alexa spekla carrot cake in sem jim pomagala dokončati in enega pojest. Insert clip. In potem sem naredila še na predavanje in zdaj sem se stuširala. In zdaj bom šla na kavo, če bom malo urejala ta vlog in mogoče bom zdaj, ko sem pogledala kakšno epizodo serije in to je to za danes. Jaz sem si glavo umila in sem se še malo učila. Zdaj grem spat. Danes grem bolj zgodaj spat, ker grem zjutraj v Ljubljano. In ja, ne vem. Če imam še kaj zapovedati. Ful mi je šlo slabo učenje danes, sem ful razočarana. Ampak pridejo tudi taki dnevi, nimam ok. Koliko pa je ura, si ne vem. 10 pa neki. V glavnem lahko noč vsem. Alja lahko noč. Se vidimo jutri. Ne vem, če jutri tudi vlogamo ali ne, moram vprašati Aljo. Če ne, lahko noč, hvala, ker ste gledali. Če pa se vidimo jutri, pa se vidimo jutri.